Eno romunsko maturo in katere dvo romunsko. Za mednarodno maturo, ki ima približno nekaj 10 materinščin, Sonja bo natančna, da je blizu 100 jih je, ne? Potekajo v vseh materinščinah, tudi v tako imenitnih jezikih, kot je francoščina, angleščina, španščina, nemščina in tako dalje, kitajščina in seveda slovenščina, poteka preverjanje materinščine na dveh ravneh. Zelo jasno razliko, zelo bistveno razliko. Potem je pa najbrž tu treba pogledati, kako je drugod, v Italiji recimo, koliko romunska matura je in tako dalje. Ali obstajajo modeli, kjer so mature na dveh ravneh tudi zato, ker je nižja raven, kot oni rečejo recimo za priseljence. Modelov je torej veliko. Tu se moramo vprašati tudi seveda, čemu služi, torej potrčeno ta matura na koncu. In potem bi bilo zelo dobro te stvari povezati s PISO in ugotovitvami, ki jih kaže. In PISO meni najprej predvsem kaže na to, da mi bistveno preveč razmišljamo o tem, česa naj bi bili povprečni dijaki in podpovprečni sposobni, kaj bomo v šoli delali, da bo šola čim lažje in vsi čim bolj uspešni, zanemarjajo pa ravno to, za kar se je zavzemal tudi pri maturi. Za višje ravni znanja, ki bi jih morali imeti otroci ali pa dijaki, kakorkoli že, priložnost pokazati. Višja raven je možno je pa narediti res problemskih, esejskih preizkusov, cela vrsta, tudi o tem obstajajo. Načini, ni samo interpretativni ali razpravljalni eseji, celo poustvarjalni eseji so imeli nekaj časa na maturi. Ni res, da je razpravljanje v neznanem besedilu, kako bi rekli, po srbsko svaštarenje, ne? To se pravi govorenje česa koli, ti lahko strukturaš modela tako, da on na neznano besedilo mora napisati neko kritično interpretacijo z upoštevanjem kontekstov, primerjav in tako naprej in tako naprej. In količina tega, kar on mora vedeti, da ugrajuje, tudi na ravni najbolj preprostih umeščanj stvari v literarno-zgodovinski pregled, torej, to je v bistvu stvar navodilnih kriterijev. S kriterij, ki pa se znaniš prej. Jaz sem vam pokazal na Cankarjevem tekmovanju, mi nimamo že na šolski ravni ne napiši podatke o avtorju in to, pa vendar vsi otroci vedo, da to morajo obvladati in pisati. Kar pomeni, da je ta reproduktivna raven tako rekoč osebna ali ugrajena v esej. Kar se tiče homogene in heterogene skupine, to, kar je Vida razlagala, imam jaz le eno bistveno vprašanje, kot sem rekel metodološko, lepo se sliši, ne? Aha, heterogene skupine so bolj uspešne od homogenih pri nacionalnem preizkusu znanja, ergo ni potrebno nivojskega pouka in še manj dvoravninske mature. Vendar je seveda vprašanje, kaj v resnici meri to? To bi se jaz moral iskal bolj natančno gledati. Namreč, temeljno metodološko vprašanje je namreč tole. Seveda, če mi damo isti srednji preizkus, kar NPZ od samega začetka, ko sem še jaz sodeloval 6 let zraven, nacionalno preverjanje znanja v resnici meri neko povprečen domet ciljev. Raje nekoliko navzdol, kot nekoliko navzgor. Koliko se te meje premikajo, je stvar popoldanske razprave o čaju, ne realnih in empirično pač dokazljivih stvari. To je nek presek povprečnih ciljev, mislimo ob tem na povprečnega otroka, na njegovo dojemljivost in to. Če bi pa mi, vprašanje, kakšne rezultati bi pa dobili, če bi mi dali 3 ravni preizkusa, in zelo zahtevne preizkuse v heterogeno in homogeno skupino. Ne? To bi bilo potem metodološko pravilno odgovoriti na vprašanje, kateri otroci so uspešnejši in tako naprej. Jaz za konec, jaz sem to tako razumel, če je to res, kar je kolegica razlagala, iz poklicne mature je srhljivo, da gre za ukinjanje poklicne mature. Meni so skozi dopovedovali, da gre za poenotenje mature. Ne vem, ali je to zdaj retorična finta bivših politikov ali ne, ampak jaz sem živel morda v zlažnem prepričanju, da gre samo za poenotenje nekega zaključnega izpita. Kako to narediti, bo najbrž glede na vsebine zelo težko. Ampak da bi šlo za ukinjanje poklicne mature, če je to res, je to obupno. Bila ne bi tako ja. Ja. Za naše dijake je to silno zahtevno, zato, in ker se to ve, ne, bi uvedba strokovne mature pomenila za naše dijake, da velika večina se zanjo ne bi odločila in jim torej preostane samo ta tako imenovani maturitetni zaključni izpit, ki je pa 4 predmete. Se pravi, da opravljajo to, tako kot je zdaj poklicna matura, 4 predmete.
kar za poklicna matura zagotavlja. Strokovna matura bi pa tudi pravzaprav bila manj vredna od gimnazijske mature, kar je konec koncev razumljivo. Mi moramo imeti eno elito, to je jasno. Ampak za naše dijake pomeni strokovna matura zaprta vrata do nadaljnjega izobraževanja, razen redkih izjemnih posameznikov. Zato pravim, to dejansko, kakorkoli so politiki razlagali, pomeni ukinitev vpisa. In v resnici zmanjševanje vpisa na univerze, najbrž. Mislim, absolutno. Samo zaradi tega, ker se dijaki srednjih strokovnih šol ne bodo več vpisovali na univerzo, to ne pomeni, da bodo univerze dobile kakšen kvalitetnejši študentski kader. Ja. Ana, to je samo kakšno repliko. V izhodišču ne verjamem, da je v gimnaziji elita. V gimnaziji je približno 40% generacije in verjamem, da smo tako srečni narod, da imamo neki generaciji kar 40% elite. Sicer bi bili daleč, predvsem narod in narodalje, nismo tako pametni. V gimnaziji so zelo, zelo dobri in zelo poprični tudi poprični dijaki. Nekega gimnazijca danes z ozirom na odnos, njegov odnos do znanja in tako dalje, pa recimo iz moje generacije so težko primerja, svet se je pač ni tako spremenil. Zato mora biti preverjanje pač tako, ali naloge tako narejene, da je poprečen dijak lahko uspešen, da pokaže svoje znanje in tudi poprečen dijak pač na svojem nivoju, v skladu s svojim prizadevanjem in tako dalje, uspešno opravi maturo in nadaljuje študij. Mislim, da je popolnoma nerealno in nepredmetno in zgrešeno, splošno maturo za celo generacijo gimnazijcev primerjati ali z mednarodno maturo ali s Cankarjevim znanjem. To so čisto druge stvari, to so čisto druge skupine ljudi z drugačnim interesom in torej z drugačnimi tu, če mednarodna matura, predvsem pa Cankarjevo priznanje ima drugačne cilje, drugačen smisel in drugačen namen. Kljub temu pa matura taka, kot je, omogoča zelo različno, torej pokaže znanje na zelo različnih stopnjah. Ne pozabimo, da pri slovenščini gre od 1 do 8 točk in da dijaki dobijo od 1 do 34 točk. In tiste ocene v šoli od 1 do 5 so krivične za tiste petke. Ja. Ker ne pokaže, bom rekel, toliko večjega ali toliko manjšega znanja. Gre pa za to, da analiza uspeha pokaže Gaussovo krivuljo od generacije do generacije, rahlo v desno, rahlo v desno. Torej, da imamo vendarle normalne otroke, da so te naloge narejene tako, da torej, primerjajo ustrezno znanje in da je tisti razpon v posamezni poli takšen, da lahko špice se pokažejo špice. Torej, so toliko zahtevna naloga, pa da poprečno, poprečen dijak, ki se je pripravljal, naredi in gre. To se pravi, da imamo eseje s 50 točkami zelo malo, rečemo premalo in da pri poli 2 zaradi pravopisnih posebnosti ni bilo še naloge, ki bi dosegla 120 točk. Ja, do 106 smo še. Torej, ta matura omogoča dijaku, ambicioznemu, naštudiranju, da pokaže svojo elitnost, recimo, tukaj ali svojo špico in mora omogočati poprečnemu dijaku, da maturo opravi. Mednarodna matura je čisto nekaj drugega, Cankarjevo je pa namenjeno tistim, ki imajo večje ambicije, večji dar tudi prav za literaturo. Slovenščina je pa obvezen predmet, je naša materinščina,
In to je pač tisti osnovni, bom rekel, osnovno znanje, zaradi katerega torej preverjamo sporazumevanje zmožnosti, ki jih bodo rabili, mi menimo, v enaki meri tisti, ki bodo šli v inženirske in naravoslovne poklice, razumevanje, izražanje in tako dalje v materinščini, kot tisti, ki bodo študirali humanistične poklice. In tukaj menimo nobene potrebe, da eden rabi maturo na visoki ravni, drug pa na drugi ravni in smo. Maturitetna komisija zavrača maturo na dveh ravnih, kjer predvsem sumi, da zatim je to, da bo šla tista splošna matura na nižjo ravno in se bojimo za znanje, da bo takih, kot slišimo, pomagljivih znanj splošno-kulturnih in tako dalje še mnogo. Pola dva preverja sporazumevalno zmožnost, pola ena sposobnost konkretnega besedila, tvorjenja konkretnega besedila, razumevanja, odzivanja na prebrano. In to je to, kar vsak bodoči intelektualec, pogojni bodoči intelektualec rabi, da bo v svojem življenju uspešen. No že, samo, priznite samo eno kratko stvar. Gledajte, popolnoma absurdna je trditev, ravno glede na to, kar ste rekli, da imate v gimnaziji razpon, da vsi vemo, da je tako, da je razpon od do, da bi torej vsi od najnižjih, kakšna najvišja ravna pa je to, če jo po neki Gaussovi krivulji pomaknjeni v desno vsi dosegajo, potem je pa že ta raven, kot je zdaj, nizka. Ali pa ravno prava za tako imenovano temeljno raven. In jaz ne govorim o tem, da rabijo nekateri dijaki humanističnih študij bistveno drugačne zadeve. Potrebujejo pa nadgradnjo pravega esejskega in problemskega razmišljanja v književnosti, ki je ta zasnova mature ne omogoča, ker je kljub vsem pretežno reproduktivna. In zato ne bi, in zato je, kot je v Beli knjigi tudi bilo zapisano, dvoravninska matura predvsem pomeni to, da se verjetno sistem nekoliko poenostavi, morda opusti tematske sklope in res dela na utrjevanju temeljnih stvari, višja matura pa zahteva tudi drugačen pouk. To marsikaj pomeni tudi za sam pouk književnosti, pa tega nihče noče videti. Ampak vsi dijaki morajo imeti enake zmožnosti. Povsod na svetu imamo pa na dveh ravnih, za božjo voljo. Lahko, pardon, samo trenutek, kolegica Vida že nekaj časa. A ja, ki sem koga prihotel. Samo nakratko bi jo govorila Igor in sicer. Učinki poučevanja v homogenih skupinah na tem vzorcu, ki smo ga imeli, in je metodološko premišljen, niso pokazali tolikšnega pričakovanega kot v heterogenih. In tudi vprašanje za učiteljice in učitelje pokazalo, da so bolj vešče poučevanje v heterogenih skupinah kot v homogenih, ker so tudi pristopi drugačni. Če bi želeli ali ne, je sicer vzorec 930 učencev, samo verjetno je potrebno tudi pristope za nadarjanje in tako naprej na drugačen način. Mogoče naše učiteljice, učitelji ta trenutek ne toliko obvladajo. Tako da mi smo bili zelo presenečeni, da so pričakovali svoj in tudi predpostavka je bila, da bodo seveda nivojske skupine pripomogle k boljšim dosežkom. Tako se je zgodilo in tudi povezava z njim pokazala enako. Ker smo imeli tudi posebej teste za heterogene homogene in je enako, ta test pokazal tudi na NPZ, torej so bile štiri vrste predmeta. Kar pomeni, da na robu izvajali novojski pouk, ja. Ja, verjetno ni optimalno. Ja, to je realno stanje, na katerega se rad skicuje še. Ja, ampak jaz izhajam iz njega, gledam pa naprej. Ja, no, sedaj gledamo naprej vsi, ja. Prost, čakajte, zdaj pa ne vem, pa se tiče. Ali sem samo na kratko zaključil? Ja, potem je Sonja in potem Ina. Ja, tudi čim čas. Poglejte, jaz menim, da generacija do zdaj je maturo imela na dveh ravnih, na poklicni in splošni. In če poklicni ukinjajo, je to kriminal po svojem, je zelo, zelo žal to. Srpljivo je to, kar je doktor Krakarjeva navajala v tem luknjah v znanju in gotovo je potreben, bom rekel, tak test, ki torej z različnih področjih preverja neko sintetizirano znanje in tako dalje. Nisem pa prepričan,
prepričan, da je ravno slovenščina tista, nujno tisti predmet, ki bo moral to prevzeti. Izpitne pole se vedno delajo na osnovi učnega načrta. Že zdaj smo v polju imeli, ko je bilo treba prepoznati kakšen izraz iz geografije ali psihologije in smo naredili po vrsti pokne. Tako, hvala lepa. Ja. Jaz ne bi podcenjevala, ne, imala anekdoti iz tega, če je sad zdaj ti torej bivši maturanti ne znajo. Ne. Mislim, da so stvari, ki jih ne znajo, zdaj mislim, da imam Sorsovo palačo, ki se jo pita za gradu kot primer, ne. Ampak mislim, da resnično dejstvo, da ne vejo, kateri jezik se je pri nas govoril v 16. stoletju, mečkamo vendar tumač. Ne. Bi rekla, da so take reči del kulturne kompetence, pa je pogleda, katere koli analize je tako, ki so pa hkrati del nekega vrednostnega odnosa. Namreč, če hočemo mi tudi vzgajati, ne samo improvizirati, kaj je smerno. Skratka, tudi nek vrednostni sistem pomaga oblikovati, ne oblikovati dokončno, ker ga to ne moramo. Potem je že po mojem mnenju smiselno, da smo na take reči bolj pozorni, kot smo bili doslej in da jim namenimo dobršen del pouka. Zakaj je književnost za to primerna? Je zaradi tega, ker je v književnost cela kultura nekaj dobro opisana. Ne? Duhovna, kulturna, vsakošna zgodovina se v njej kaže in se brez nje tudi težko razlaga. Ne? Zato literatura v novejših paradigmah razlagajo kot sistem. Ne? In jaz mislim, da to sistemsko poučevanje včasih je bilo pač literarno zgodovinsko, zdaj se reče sistemsko, ker ima pač neke prenovljene paradigme. Skratka, da je to smiselno. To v gimnazijah kot nekdo je bilo, je nekaj smiselno. Še druge reči pa kasneje, prosim, Sonja. Ja, jaz sem prej hota reče, v zvezi z boravninsko maturo, ne se in ne bi toliko upirala iz dveh razlogov, zaradi tega, ker zdaj operiramo z dejstvom, da je 40% ljudi že na srednjih šolah, se zdi, da je z vidika pravičnosti selekcije za univerzitetni študij nekak nesprejemljivo, da boljši kandidati ne morejo izkazati svojega znanja. In to te raziskave množično kažejo tudi iz državne maturitetne komisije, so poročila napisana, da je enostavno matura ne pokaže, ne napravi več dobrih kandidatov za nadaljni študij. In to je škoda. Ne? To je en vidik, torej množičnost, boljši kandidati pa ne morejo, imajo možnost izkazati kvalitetnega znanja, pa da radi najbrž, pa tudi vreden je visoka šola zainteresirana, da ti kandidati dobi. Druga stvar je pa to, ker kolega Brane pravi v zvezi z načinom ocenjevanja, jaz zelo soglašam s tem, da pač neka Gaussova krivulja malo spodih, malo zgodnih pobere, ampak po drugi strani se moramo pa vprašati, a so ocenjevalna merila, jaz se bolj za to reč zanimam, recimo za to področje, a so ta ocenjevalna merila sposobna res razkriti pravo kvaliteto kandidatov. In zdaj ne bom konkretna, ker so zlobarni podatki, ne? Ampak jezik bi se dalo drugače ocenjevati, bolj pravično, ne mora sam en podatek dati, ne? Če en kandidat radi 27 napak v enem eseju, drug kandidat radi pa 70 ali pa 90 napak, pri približno enaki dolžini eseja, oba dobita za jezikovno pravilnost, to je za ta segment iz jezika, ne? Oba dobita minus 8 točk. En 27 napak, en pa 90. In to ni pravično. Tako da jaz mislim, da mora ta segment jezikovnega dela ocenjevanja, to je 40% celega eseja. To je 40% esejske ocene. Kar je nezaslišano, Sonja. Kar je nezaslišano. 40%. Tega nimaš nikjer. Ja. Ta 40% je delež še itak zelo visoka. Seveda. Jezik, če je esej 50 točk, ima jezik 20 točk. To pomeni, če ima to procente, je jezik 40%, ne? A drži, 60% je pa, ja, brane. 50 pri maturi je jezik, 50 je književnost. Ja, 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 to je druga stvar. To je druga stvar. Samo esej, bilo esej, samo esej. Esej ima 50 točk, od tega 20 točk za jezika, ne? No, pa 40% ne je jezikovno gledila.
glede na to dejstvo, da tu jezika ne bomo... 20% je na mednarodni, 5 od 25, ne? To je, da ne, recimo, da če mi teh 40% esejske ocene ne moramo korektno oceniti, moramo postati zelo previdni. Zato jaz predlagam, da bi se ta segment eseja, jezikovni del, da bi se spustilo ne 40%, ampak recimo 20, največ 25, ne, glede na primerjave z drugimi in tako naprej, in da bi se ta del potem res korektno ocenilo, ker se da to narediti. Empirično preverjeno se da jezik tudi taksonomsko lepo ocen, ker človek recimo že po slogu vidi, a je dober esej ali ne, in je to merljivo v treh stopnjah. Zelo samo srednje pa dobro, recimo, ni treba to komplicirati. Ali pa recimo, ali so zahtevno, recimo kvalitetno, ne, kakovostno zgrajene povedi ali niso. Kakšni zmorejo enostavčne povedi, kakšni pa ne vem, ne, mnogo stavčne in to teče in se krasno vesej. Tako da gotovo so mehanizmi s temi bi se dalo jezikovni del zelo objektivno ocen. Bi se dalo in vse predlagam pač en korak naprej, pa znižati procente ocene jezika. Imam še mnogo predlogov, pa kaj je? Dobro, da vse evidentiramo predloge, ne, sej tukaj jih, kot rečeno, ne, nimamo nobenih operativnih kompetenc v tem smislu, ne, ampak zanimivo je pač enkrat spet soočiti ta mnenja, ko ozračje ni popolnoma pregreto, tik pred uvedbo. In se mi zdi, da je prav, da razmišljamo enkrat v miru po tem rečem, ne. In da še kdaj morda tudi razmišljamo, ne da se ravno poštimo takrat, ko bo nekdo diktiral, zdaj pa tako, treba je konc, ne. Skratka, ja. Druga, torej jaz mislim, da je prva reč res ta razgledanost, ki bi jo potreba večkano bolj govoriti. Meni je zelo žal, ne, jaz seveda mislim, jaz se sploh čutim, ko sem jaz začela se ukvarjati s temi rečmi, da je branje tak grozen problem. Jaz sem pa doma kaznovala zato, ker sem preveč brala, ne zato, ker sem premala. Torej, s to izkušnjo, recimo, se začetku pedagogske didaktike branja, ko mladina če branje manj bere, jaz tega ne moram razumeti. Branje je pa ja kondicijo sine qua non. No, skratka, te stvari so vse spremenile. Drugo česar ne morem razumeti, da se ne da predelati, bi rekli, in besedil, in literarnega sistema v srednji šoli, torej tako kot pač eno znanje nebo pričakuje. Jaz sem bila profesorca francoščine, kjer smo predelali eno in drugo po zelo sodobnih metodah. In smo imeli tri ure na temo. Torej, skozi mojo izkušnjo je to tudi mogoče. Tretje, kar je nivojskost. Jaz sem pred nekaj leti nekaj utopičnega pisala, razmišljam samo, ne. Jaz vem, da so dijaki različni, kot rečeno, ne marajo literature, ne marajo krati in tako naprej. Mogoče bi da tudi horizontalna diferenciacija, kar pomeni, maturo diferencirati tako, da je usmerjena, bodi si v neko bolj splošno, bolj jezikoslovno ali bolj literarno smer. Tudi tu bi se potem dalo pokazati pred te razlike oziroma ustreči interesom posameznikov. In morda zahtevati na tisti ravni tisto, kar je pač bolj zahtevno v danem slovenskem okolju. Zakaj tako mislim? Ker bi bilo hkrati žal izgubiti edini privilegij, ki ga ima slovenščina v šolskem sistemu, in sicer to je 8 točk, ki jih lahko dobi maturant za izpit iz slovenščine. Meni bi bilo to zelo žal. To je še edino področje, kjer se pokaže, da je slovenščina pomemben predmet v Sloveniji. Če ga bomo res tako, bi rekli, lahko verno, nekako jemali mi sami, ne? Bodo hitro take posledice, da tudi te ure, ki jo imajo slavisti več, torej manj ne bo, ker je itak enak predmet kot
in enako zahteven in ima itak tudi dva nivoja in kaj pa pol se ti tudi morate učiti na nižjem nivoju in na višjem, tako kot vsi drugi. In mene tudi zanima, če bo izbira 5 točk dobiti pri slovenščini ali pa 8, enako kot pri angleščini, kaj mislite, da bodo in slovenščino delali za 8 točk? Bodo delali angleščino, ker je bolj koristna. In ker imajo občutek, da jo boljše znajo. Ja, ampak to je potem vprašanje naših profesorjev, ne? Ne, to je vprašanje sistema, ki bo to omogočil. Mi sami, od nas je odvisno, kaj bomo delali s to slovenščino in to je ena od možnosti, ki nam je zdaj dana in ki si jo bomo rade voljo zeli. Ampak poprosti, okvir prisile 8 točk z uniformno ravnjo, na kateri, kot je tudi Sonja rekla, nimaš nalog, ki bi ustrezala višjim, bolj zmožnim dijakom, pač ni neka oblika prisile, da bojo otroci slovenščino imeli za to raje. Zato se jaz bolj za to, naj se zaradi mene, naj se odloči 70 ali pa 80% otrok za temeljno raven. Bom delil s tistimi 20% res tako, kot je to treba delati na višji ravni za 8 točk. Sej, a si v bistvu ne bi nad znižali, tako kot imamo, je zagotovljeno. Ja, to je 5 točk. Ampak smo presežali znižali. To je 5 točk, ja, to kar imamo zdaj je 5 točk. Meni gre samo, ne, meni gre samo res za enako število točk, torej za oceno. Za 8 točk ki ima možnost doseči vsak dijak. Ja, samo če je samo srednje zmožen, ne more 8 točk dobiti. Če je pa zelo zmožen, pa ne bi bil 8 točk. Se jih tudi ne bo dobil, če je srednje zmožen, jih ne bo dobil. Ampak bo recimo delal maturo iz jezika, pa tudi ne bo eseja pisal, pa bo pisal nek splošni spis, kaj s tem Boga, a ne? Pa bo tam mogoče lahko dobil. Ali res ne bi spuščali, prosti, res ne bi spuščali. Na mesto eseja ni slabši spis. Še vedno je saj iste zahteve, samo za tiste, ki so zmožni več in so obetavni za študij naprej, za tiste se zahtevno smeč ne zvišal. Samo zviševalo bi se, ne zviševalo. Ja, a 10 točk bi dala, kaj? Ne, ne, ne. Ne, ne. 5 in 8. Zdaj, kaj si dala, ne dobiti več od 5 točk, če ne zasluži. Zdaj pa se tudi samo svojih 5 točk. Zdaj pa se tudi ne dobiti, ja. Gre za to, da nismo prepričani, da vsi niso sposobni brati in pisati eseja za 8 točk. Ja, tam je tako? Ja, tako je. Torej jim ponudimo nekaj drugega, kjer pa mogoče se počutijo obrnova in imajo več možnosti doseči 8 točk. No, to pa je zniževanje nivoja, kar se zdaj opisala, ja? Točno. Ni zniževanje nivoja. To pomeni, da bo moral neko strokovno kemijsko besedilo razložiti ali pa ob njem nekaj napisati. Ne, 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 ne za to. Ne ostane tako, kot je za maso in ne imajo tisti, ki so sposobni zmožni, kako to zmožnost pokažu, ne imajo možnost to izkazati. Jaz se moramo tudi skrbeti za to, da svoj tisti del naroda, ki je sposoben, pa ki je obetavan, da ga prepoznavamo, da gre naprej, da gre v cene naroda. Poglej, Sonja, pa dr. Sacida, jaz vajo ne moram razumeti, da ta matura ne omogoča najboljšim dijakom, da pokažejo, da so boljši. Koliko pa je tisti, ki resno izstopajo? Eno normalno število toliko, ki je sicer v generaciji. Drugič, ko govorite o tej nujni elitnosti, ki nas Slovence žuli, ne, žuli, tisti, ki je sposoben za dvojko, ga ima trenera, da bo šel v elitno, ne. Ja. Ta elitnost bo naredila, da bodo drugi proletarska ven in bomo šli na nižji še kot opisano. Okay. Jaz to elitnost nič ne verjam. Oziroma posledice bodo, ki v Slovenci moramo biti pa vsi elita, če ne mislim. Ne, vprašanje je tukaj za tem, recimo obstoječe se, zahtevajo kognitivne procese na neki ravni, ki jih recimo 20% kandidatov presegajo. In oni sploh nimajo možnost izkazati kvalitetnejšega znanja, zaradi tega, ker maturirajo, potem inovirajo, da bi pokazali svojo ekipnost. Ja, tako mi pravijo moji dobri študenti. Glejte, da bo čisto jasno. Višja raven pokrije vse, torej ne delamo dveh slovenščin. Ne delamo slovenščine za budce in za elito. Višja raven pokrije vse temeljne vsebine in cilje, ki jih ima temeljna raven.
pri tem, da bi jaz na temeljni ravni opustil tematske sklope in nova besedila vsako leto, tudi za voljo mentorjev in učiteljev, in bi šel na temeljna besedila učnega načrta skozi vsa 4 leta, kjer bi bila pri določenih besedilih zvezdica, to je maturitetno besedilo. S tem marsikaj tega, kar je moja profesorica Krakareva govorila o trajnosti znanja, pravzaprav pokriješ, ne? Ker ti točno veš, če si se v prvem letniku učil pesem Nosačem žita, se zna zgoditi, da boš dobil vprašanje tam nekje na temeljni ravni, kjer boš moral pač nekaj primerjati s pesmijo Nosačem žita in boš to moral vedeti. Zdaj samo tako, kot primer. Višja raven k temu temelju dodaja besedila v skladu z možnostmi, ki so lahko recepcijsko in sicer bolj zahtevna in tako naprej, dodaja načine dela z besedilom, imate recimo zdaj v nekaterih maturah tako imenovane medijske, multimedijsko pismenost jo imenujejo, recimo tak primer, primerjava bravca Šinkovga v tekstu pa na filmu in tako što se, ne? Ste bo rekli, da to vsi dijaki to zmorejo, ne? In da je to sploh možno v teh skupinah, ne? In tako dalje. In dijak se odloča v nekem času, ali bo pokril slovenščino na tej ravni, ki mu omogoča vstop v nadaljne izobraževanje, pa bo zaradi mene matematiko delo na višjem nivoju, ali bo pa se že prej, jaz mislim, da vsaj v 3. letniku odločil za višji maturitetni kurs, kjer lahko dobi do 8 točk, tam pa samo 5, in je to potem stvar srečevanja s sošolci, ki so približno iste zmožnosti, z učiteljem, ki prilagaja metode in oblike dela tej boljši skupini, in tako dalje, in tako naprej. Mednarodna matura, kolega Šimenc, res je, v Sloveniji je elitna, posod po svetu pa ne. Jaz, ko ocenjujem mednarodno maturo iz Južne Afrike v slovenščini, imam tudi svoje težave. Bojim se, da boste slovenščino spravili na raven izbirnega predmeta na tej višji ravni. Zelo se bom in To bi bilo pa treba zmeriti, preden to gremo. Vprašati, kaj mislijo kolegi. Mi smo zavezani temu, da celo generacijo jim omogoča vstop v univerzitetni študij. Jim temeljna raven jim to omogoča pri slovenščini. Temeljna raven jim to omogoča. Slovenščina je predmet, tako kot matematika in angleščina. Ne, ideologija in ljubezen. Tako. In matura, ne vem, zakaj bi povečovala ljubezen do slovenske književnosti. Matura je isti, nič več in nič manj. Matura na višji ravni poveča bralno zmožnost dela populacije, kar je dobro. Zato mi premalo naredimo, to vam kaže PISA in cela vrsta stvari. Mi se vsi ukvarjamo samo, kako bomo čim bolj povprečne stvari naredili, da bojo vsi zmogli in da bodo vsi prišli in dosegli nekaj. Realnost pa kaže, da smo mizerno pismeni na višjih ravneh. Mizerno. Ja, moram se vendar obesiti nekaj, da se zdaj z nekaj projektom. Mislim, stvari so v bistvu preproste, ne? To pa je ena točka, na kateri se s kolegico Krakarjeva dejansko razlikujeva. Ona ne popušča, jaz ne popuščam. Dejansko je tako, ne? Slovenščina je potočka do višina. Dejansko je pa osnovljena. Ko imate vi celotno populacijo, ki dela izpit, ja, absolutno na osnovni ravni. Kolega Šimenc je v izhodišču točno povedal. Mi moramo maturitetni izpit iz slovenščine prilagoditi povprečju. In to je. In to je. Da je povprečni dijak tako uspešen. To je dejstvo. Slovenščina na višji ravni ni, ker je že kolega Gular povedal pač lepo. Zagotovili smo 8 točk in komisija zdaj to seveda, kot je povedal kolega, to bo sledno ugotovila. 8 točk in slovenščina je zato na višji ravni. Slovenščina je na osnovni. Zdaj pa 2 temeljne slabosti. Prva slabost, ker imamo manjše število ur kot matematika in angleščina. To je pomembno. Vse učitelj. Matematiki, ki imajo kot mi v 4. letniku dodamo, imajo potem še višje ravni, imajo 7 ur matematike, se predstavljajo. Jih imamo 4, 5. Kolegica je imela višji raven, 2 dijaka, jaz učim na strokovni gimnaziji v Novi Gorici, ki se nam je sicer ukinili nekaj delov še imamo, skratka 7 ur, vi ste iz angleščine. Skratka, če bi bila slovenščina na višji ravni, zato ker se tudi sam zazemam, bi imeli
za nekatere dijake, ampak za učitelje, ki to učijo, 2 uri več. Postavljate kaj je. Prva stvar, druga stvar, ravno s temi dijaki po vsej Sloveniji, ki bi izbrali slovenščino na višji ravni, pa jaz sem prepričan, da bi jo izbrali. Ta strah kolegice Krakarjeve se mi zdi, da je neupravičen, se konec koncev, se mislim, da smo bili slovenski, da smo poprečo kar sposobni profesori in kot, gledajte se, smo se prej po tekmovanjih pogovarjali in gotovo bi potegnili seveda za seboj tiste bolj vedoželjne dijake in kaj bi se zgodilo posledično. S tem bi se izboljšala populacija, ki bi šla na, našo, na naše slovenske. To, kar kolegica Krakarjeva pogreša, ona bi z višjo ravnjo dobila boljše dijake, to je ključno. Zdaj jih pa ni, ker so vsi v tem povprečni. Poglejte, jasen dokaz, kaj se dogaja s slovenščino. Mogoče bom preveč oseben, torej jaz učim na strokovni gimnaziji, strokovna gimnazija, ekonomska gimnazija in Nova Gorica. Jaz v vseh teh maturah, ki sem imel že celo vrsto, pa 7 točk, 8 točk, lahko samo sanjam. Zakaj? Zato, ker naši dijaki niso motivirani, vam jasno. Naša ekonomsko strokovna gimnazija, tisti, ki učite na splošni, sploh ne veste, kaj to pomeni, se upisujejo samo zato, ker ni fizike, se pravi, motivacija je negativna. In so za pouk nasploh zelo slabo motivirani. So pač na gimnaziji, ker so jim rekli staršem, kaj je posledično. Poglejte, da boste verjeli, da se to dogaja. Prejšnja generacija, ki sem jo celo učil, končalo je maturo, pazite, končalo je maturo, ki je naravnana na poprečje. Vemo, da je matura uspeh 95%. Od tega oddelka nekaj čez polovico. Od 30 dijakov je končalo do sedaj, se pravi, lanska generacija 16 dijakov, pogledajte pa zdaj rezultat. Večina je padla zaradi matematike. Slovenščino, jaz sem učil, pa ne zaradi mene, so naredili tisti, ki niso imeli popravni, vsi. Zakaj? Zato, kar je prilagojeno povprečju. Zdaj pogledajte, kaj pa to posledično? Evropski socialni skladi preko ministrstva za šolstvo in zavoda za šolstvo financirajo projekt prenova gimnazije. Naša šola je prišla zraven, jaz sem naredil za osnovo poskus slovenščine na višji ravni. Naredil koncept, da bi pač jaz to imel za celo Malo Gorico, ne se prišali, če bi se dijaki z drugih, ki imamo še 2 gimnazije prijavili, koncept je bil narejen, poslan na ministrstvo za šolstvo, nam zdaj ministrstvo plača dodatno v tretjem in četrtem letu, se pravi zdaj imam tretji den, 1 uro, se pravi, imam 5 ur, naslednje leto jih bom imel 6, ne? In sem zaznoval točno to, kar je rekel kolega, se je drugačen način dela, zahtevnejši način dela s temi, recimo, elitnimi dijaki. Kaj se je zgodilo? Zavod za šolstvo je rekel, ne sme biti slovenščine na 2 ravneh, niti eksperimentalno, ker stroka tega ne dopušča. Kolega Šivec, komisija je pač za njih merodajna stroka, tako da so napisali poglabljanje. Jaz imam poglabljanje, ne smem imeti 2 ravneh. In kako to zdaj izgleda? Imamo pač 2 uri na teden, spravi 1 ura je v bistvu deljena, 2 skupini, strahotne probleme, nobene više ravni, ker je ne smemo imeti. Na dan nekaj preizkušal sem v Engracu, da nisem pripričal, da to počnemo. Da bi vsaj eksperimentalno poskusili z denarjem, ki je zagotovljen, niti to nam ni bilo dano. Tukaj se mi zdi pa se dela... Kdo na zavodu bo to napisal? Konkretno školo. Ne, to ni bilo nič formalno, to je pač bilo v debati in to je tako. Na to se mi zdi čudno, ne? Da se to ne bi smel kot eksperiment narediti. Vse bi bilo boljše, če bi kakšen tak eksperiment celo dve. Se brez tega sploh ne moramo o tem razmišljati, razni naravni, tako v pol devetih kramljanja. Ja, tako. Ja. Torej, najbolj bo, jaz upam, ne, pred kakšno frontalno uvedbo, saj mogoče to zares, da se nek projekt z eksperimenti izvede. Ne? Jaz bi takrat res probala še nekaj narediti, vsaj to probati horizontalno diferenciacijo tudi. Možda jaz bi te tle podprl, ampak po moje bo Martina Križajeva, ki tam upam, da še vztraja zelo žaljena. Ker če mi gledamo ocene dijakov, priljubljenosti k področju, književnost, neumetnostna besedila, nažalost, za neumetnostna besedila velja, da so izrazito nepriljubljena. Ne? In jaz se, referiram na raziskavo Kularja, to bi sva obrala, v osnovni šoli in v gimnaziji. In veš, ne,
tu je več problemov. Jaz mislim, da potem bi pa lahko rekli v redu, pa še malo dramatike, pa gledališča, ne, pa tako. To je nevarno. Jaz mislim, da tle bi pa zagovarjal človek neko homogenost predmeta. Vprašanje jezika na maturi je itak stvar resne strokovne analize. Tudi sestave maturitetnih preizkusov druge po svetu. Lahko me popravite, ampak jaz ne poznam zelo veliko sistemov, ki bi imeli jezikovni del preverjan itak posebej, v 50%, potem bi se pa še v književni del to zajedalo do 40%. Ne? V glavnem so, no, zelo veliko jih je, ne? Lahko so tudi zelo sociološke in tako naprej, ampak oboje je le dobro pokrit. Ne mislim, tako zraven, pa se jaz tudi sklicujem na raziskavo avantista v Divškovi, ki smo jo tudi skrdelali, ja. Tam da je jezik, pokaže se, da jezik pač se jim zdi bolj koristno se učiti kakor literatura. Ja? In da s tem pač nekako tudi... Pa tudi, če bi to veljalo, ne? Potem bi pa ona rekla, da se zame boji, sej sem prepričal. No, pa se ni važno, v svojni šola je leča in cenzuracija. Na teh področjih na ta način zgodovitev treba preseči. Tako je. Tako da jaz ne vem, ne, jaz pa mislim, da res ne, eni, ki vidijo bolj v tem smislu, bi lahko tudila, drugi bi pa pač po drugi poti prišli do nekate, do recimo tudi tistih najvišjih ravni. Mislim, da ja. In če ne dosega najvišje ravni pri vsebinah, ki si jih je izbral, pa če dobimo točko. Ne, ne. Še vedno je isto vprašanje. Vprašanje je tudi metode, ne samo cilje in vsebine. Se pravi, ali povprečni in podpovprečni dijaki pri doseganju istega končnega cilja potrebujejo enako pot kot nadpovprečni in zelo dobri, s visoko notranjo motivacijo in sicer tudi kilometrino načitanosti, oba dva veva, da kaj ti pravi didaktika in brez čutega. Odgovor je seveda ne. In čim je odgovor ne, pomeni, da je nekaj narobe s samim konceptom, ki seže vse do tega, kar je kolega Božič upravil, do tega, da potrebuješ več, potrebuješ manjše skupine pri teh stvarih. In to matematiki, in to je, takrat je se nam spolšal še malo, še mulcem bil tako rekoč, te je se, ena od uglednih profesorov tujega jezika hahljala tako pod brado, haha, kako ste pa slavisti zmešani, da ste imeli eno raven. Točno iz tega vzroka, ker so se oni točno zavedali, kako je to v drugih jezikih in da pomeni diferenciran pouk, različne obveznosti, različne ure in tako dalje in tako naprej. Mi pa najpomembnejša, poprečno visoka raven za vso populacijo. No, hvala. Zdaj, če ima kdo še kakšno dopolno misel, dodatek. Sicer smo zelo dobro vstajali, kar 4 ure skoraj se zahvaljujem. Mislim, da smo nekaj konstruktivni in da bomo lahko za svoje pokolje tukaj sporočili, kaj, v čem je tudi danes. Hvala lepa. Super.